Lepo pozdravljeni v izredni zdaji oddaje Aktualno. No, žurno sem vas že obveščala, da Center za socialno delo Slovenjgradec išče novega direktorja in da je 28. januarja potekala torej predstavitev vseh petih kandidatov na seji Sveta Zavoda Centra za socialno delo. Vse lepo in prav bi lahko dejala do trenutka, ko sva s kolegico Matejo Celin izvedeli, da ima eden od kandidatov, konkretno Juri Šumečnik, več kot odlične veze v svetu zavoda. Saj svet zavoda sestavlja ljudje iz njegovih strankarskih in tudi prijateljskih krogov. No, zadeva pa se je še dodatno zapletla, ko je gospa Tanja Meh, predstavnica zaposlenih, predočila sklep, da Juri Šumečnik ne izpolnjuje pogojev za razpisano delovno mesto direktorja oziroma direktorce Centra za socialno delo. No in kot veste, svet zavoda Centra za socialno delo se je na to odločil, da bo mnenje pridobil strani Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. No in zdaj k epilogu. Najprej sem stopila do predsednika sveta zavoda Centra za socialno delo, gospoda Borisa Balanta. Pa poglejmo, kaj je torej ob tej priložnosti povedal. Torej, 28. januarja potekala seja Sveta Zavoda Centra za socialno delo, kjer je bilo predstavljenih pet kandidatov za direktorja, novega direktorja Centra za socialno delo v Slovenjgradcu. Takrat se pravzaprav ni vedelo, ali vsi kandidati izpolnjujejo pogoje ali ne. Konkretno, sama lahko rečem, torej gre za gospoda Jurija Šumečnika. Vi ste poslali torej prošnjo oziroma neko mnenje za obrazložitev na ministrstvo. Kako je potem potekala zgodba dalje? Ja, takoj že med samo sejo, kot je že bilo zadnjič povedano, smo zaprosili ministrstvo za odgovor. Želeli smo pač ta postopek imenovanja direktorja čim prej zaključiti in smo se želeli mnenje oziroma odgovor na našo vprašanje, dilemo, ki se je pojavila, ali vsi kandidati zares izpolnjujejo pogoje ali ne, dobiti odgovor pozitivno ali negativno. Ampak dobro, razumljivo je, da v tistem času ministrstvo z res skopimi informacijami na isti dan je težko dalo verodostojen odgovor. Zato smo takoj naslednji dan iz sveta zavoda poslali fotokopijo dokumentacije o kandidatu, za katerega se je postavil dvom o izpolnjevanju pogojev in zaprosili ministrstvo pač za obrazložitev, ali kandidat izpolnjuje pogoje ali ne. Ministrstvo je poslalo odgovor na naš naslov in sicer v smislu, da kandidat ni poslalo odgovora in se ni opredeljevalo, ali kandidat izpolnjuje pogoje ali ne. Poslalo je odgovor, da je po njihovem mnenju, po informacijah, ki pač so bile dostopne ministrstvu, prišlo v sami fazi postopka do kršitev zakonodaje. Zdaj, to kršitev zakonodaje ministrstvo utemeljuje na tak način, da je v fazi še pred predstavitvijo kandidatov zbor delavcev razpolagal z dokumentacijo, s prispelimi vlogami o kandidatih. Mnenje ministrstva je, da zbor delavcev ni pristojen za pregledovanje vlog kandidatov, sploh pa ne še v času, ko se kandidati niti sveto niso imeli možnost predstaviti. Torej, ministrstvo je z dopisom, ki je prišel konec meseca januarja, svet pozvalo, da postopek razpisa ustavimo. Torej, če pozaveva, se opravičujem za prostimi besedami, ker je članica sveta zavoda, konkretno torej govoriva za gospo Meh, vsem prisotnim prebrala torej prispele vloge, je to torej po mnenju ministrstva seveda kršitev zakonodaje. Ja, ministrstvo je dalo na tak način obrazložitev in nas pozvalo k ustavitvi postopka. Dobro, mi smo vendarle pač pozvali ministrstvo, naj nam odgovori tudi na vprašanje, ali vsi kandidati oziroma ali kandidatov, kateremu je se porajal na sami seji sveta dvomo izpolnjevanju pogojev, ali jih izpolnjuje ali ne skladno zakonodajo, naj nam odgovori tudi na to vprašanje. Pretekli teden, konec tedna, smo prejeli še enkrat dopis, da ta odgovor ni relevanten, tudi če bi ga imeli, zaradi tega, ker je v fazi postopka prišlo do napake in do bistvenih kršitev zakonodaje, kot so navedli. Torej, na nas je, na svetu je, da postopek izbire direktorja oziroma direktorca ustavimo, da naredimo nov razpis in seveda, da pač pazimo z dokumentacijo, kako bomo ravnali v prihodnje. Torej, razpis se že ta tretje pravzaprav ponavlja. Kdaj
Bo torej ta novi razpis zunaj? Ja, meni je žal, da je do tega prišlo, zaradi tega, ker smo vse skozi, vsaj sam sem si precej prizadeval, da sem pazil na vse postopke, da so zakoniti, da smo pazili, kako peljemo postopke z vsemi roki, ker si želim, da čim prej nehamo s to agonijo izbire direktorja in direktorca. Vemo, da je zavod od že oktobra leta 2012 brez direktorja s polnimi pooblastili in da vede direktorca upravlja več funkcij v zavodu, kar je ne nazadnje niti ni korektno do ljudi, ki so tam zaposleni. Zdaj, naš načrt je tak, da na seji sveta, ki jo bomo imeli prihodnji teden, mislim, da je sklicana za sredo, bomo pač glasovali o mnenju ministrstva. Jaz pričakujem, da bomo izglasovali, da se postopek ustavi. Kandidate, ki so se prijavili, bomo obvestili o tem, da se je postopek ustavil, da se je ustavil zaradi tega, kakršno mnenje smo pač prijeli ministrstva. In jih obvestili, da bomo objavili nov razpis. Nov razpis bo objavljen po stari praksi, bi rekel, približno v začetku meseca marca. Jaz računam, da bo razpis objavljen tam nekje do 10. marca. Po zdajšnjemu razpisu, verjamem, da bo razpis enak tudi v prihodnje, je rok za prijavo kandidatov 15 dni. Se pravi, smo tam v drugi polovici marca, konec marca bo verjetno sledila seja sveta, ker bomo vloge odpirali in potem bomo pač po postopku, kakršen je predpisan, poskušali izbrati direktorja oziroma direktorco. Zdaj, postopek zakonodaja veli naprej mnenje lokalne skupnosti, zahteva se soglasje ministrstva in če to vse skupaj pridobimo, potem do konca aprila verjamem, da bomo imenovali kandidata, ki bo imenovan zakonito in ki bo skozi vse postopke. Potem direktor naslednjih 5 let oziroma direktorica. Še vedno torej ne vemo, ali gospod Juri Šumečnik izpolnjuje oziroma kandidat izpolnjuje, eden od kandidatov izpolnjuje pogoje ali ne. Kar pomeni, če zdaj nekako povzamem, se gospod Juri Šumečnik vsekakor lahko ponovno prijavi v mesecu marcu. Vsakdo se lahko prijavi. Vsakdo se lahko prijavi, ne glede na to, ali ima dokazila o izpolnjevanju pogojev ali ne. Razpis je javn, razpis bo ko po praksi iz preteklosti šel v uradnem listu in kdor meni, da pogoje izpolnjuje, se lahko prijavi. Poleg splošnih pogojev je potrebno zapisati eno kratko vizijo, zato da se pač vidi poznavanje delovanja zavoda, pač nasploh kandidat, da se predstavi s kakšnimi prijemi, ima namen peljati zavod v naslednjem srednjeročnem petletnem obdobju. Pa je pogoj torej eno leto pripravništva ali ne? Ker vemo, da je bilo ravno to tisto vprašanje, ker gospod Juri Šumečnik torej nima opravljenega tega eno leta pripravništva, v mestu bile torej smo na dolgo in široko obrali pogoje in zahtevane pogoje in torej eno leto pripravništva je tisto, kar je potrebno, če želiš postati direktor centra za socialno delo. Lejte, točni pogoji so zapisani v zakonu. Zdaj, kako se kdo zakon razlaga, je stvar posameznika. Mi v preteklosti, mislim, mi na seji smo res prejeli mnenje članice sveta zavoda, da po skrbni preučitvi vlog je ugotovila, da pač eden izmed kandidatov ne izpolnjuje pogojev in zato predlagala, da se izključi. Zdaj, mi se tam na tisti seji res nismo do tega opredeljevali, a je to res ali to ni res. Res pa je, da smo na eni izmed prejšnjih sej vzmirili na prejšnjih, se je vsi pregledali vloge in smo se strinjali, da vsi kandidati izpolnjujejo pogoje. Torej, zdaj, kako si posameznik razlaga zakonodajo, je pač stvar posameznika. Jaz bom vendarle še, tudi če bomo izglasovali, ker pač sam ne morem, imam zgolj en glas v svetu, če bomo izglasovali, da se postopek ustavi, ministrstvo obvestil v tem, da smo spoštovali njihovo mnenje in vendarle še enkrat poprosil za prihodnost. Zdaj, kako bomo ravnali, naprej vam težko odgovarjamo, bomo prejeli mnenje oziroma bomo prejeli obrazložitev ali ne bomo prejeli obrazložitve. Na svetu je, na konec koncev je na svetu, da izbere direktorja. Zdaj, na zadnjo besedo pri imenovanju ima pa seveda ministrstvo. Tako da, mi bomo svojo vlogo kot svet odigrali.
Torej, ministrstvo ostraja pri prepričanju, da je gospa Meh, predstavnica zaposlenih, kršila zakonodajo s tem, ko je prebrala prispele vloge. Za gospo Meh sem govorila po telefonu in gospa Meh meni, da to ni kršitev, saj na vse zadnje mnenje zaposlenih ni zavezujoče, je pa brško ne dobra popotnica. Prida tudi, da je bil enak postopek praksa centra pri izbiri direktorja že vsa zadnja leta. Hkrati je gospa Meh predlagala, da vkolikor mnenja o izpolnjevanju pogojev Jurija Šomečnika ministrstvo ne želi podati, ga naj poda socialna zbornica. In navajam dobesedno, se nekdo v tej državi ja ve, ali ima Jurij Šomečnik pogoje ali ne. Konec navedka. Torej, kot smo lahko slišali, se bo ustavil še en oziroma že tretji razpis za izbiro direktorja Centra za socialno delo, ki je mimo grede brez direktorja s polnimi pooblastili že od oktobra leta 2012. No in tudi ta razpis, kot mi je povedala gospa Meh, se bo brško ne ustavil brez utemeljenih razlogov. Nov razpis bo objavljen po stari praksi v začetku meseca marca, če povzamem gospoda Balanda. No sama pa lahko cinično predam, da držim pesti, da ne po stari praksi. V tem trenutku le še srečno.